Vsako leto septembra občina Braslovče praznuje občinski praznik v spomin na prvo znano pisno omembo kraja, ki sega v leto 1140. Letošnja slavnostna seja je potekala v petek 22. septembra v obnovljenem domu krajanov na Gomilskem. Poleg številnih občanov so se udeležili tudi župani in podžupani občin Spodnje Savinjske doline. Zbrane je uvodoma nagovoril braslovški župan Branimir Strojanšek. Zelo ponosen je na urejen in obnovljen dom krajanov. Povedal je, da je to zagotovo lepa spodbuda za nadaljnje bogato kulturno in družbeno dogajanje na Gomilskem, ki ima že dolgo tradicijo. Predstavil je tudi upravljanje investicije v komunalno in cestno infrastrukturo, kar občanke in občani najprej opazijo. Z lastnimi sredstvi so uredili črpališče v Grajski vasi, zgradili več kanalizacijskih vodov in urejali ulično razsvetljavo. Podpis pogodbe z Ministrstvom za infrastrukturo pa bo prinesel več investicij v prometno infrastrukturo med Letušem in Šentrupertom. Včeraj je bila podpisana pogodba gradbena za obnovo fasade na občinski stavbi. Naša občina, verjemite, je bila zadnja v regiji, ki je kazala zelo klaven pogled. Mislim, da je čas, da impozantna stavba v Braslovčah, bivša osnovna šola, vrtec in sedaj občina, kjer so tudi društveni prostori, končno dobi svoj izgled. Zelo zadovoljen je tudi z izvajanjem socialnega skrbstva, kulturne in društvene dejavnosti, čemu v veliki meri pripomorejo tudi letošnji dobitniki županovih priznanj. Prejeli so jih reprezentant, tekvandoist in kickbokser Klemen Strojanšek, Anita Sobočan, članica odbojkarske reprezentance do 23 let, ki je na nedavnem svetovnem prvenstvu v Ljubljani osvojila drugo mesto, Urška Flajs za uspešno in strokovno izvajanje dejavnosti patronaže in zdravstvene nege na domu, Zina Volk za uspešno delo na plesnem področju ter baletna in plesna pedagoginja Ana Volk Pezdir. Podeljeni sta bili tudi dve bronasti plaketi. Prejela sta jo dolgoletni član kulturnega društva Gomilsko Borut Kosem in Janez Šumak, član večjih društev in predsednik lovske družine Braslovče. V kulturnem programu so nastopile Blaška Korun in Kristina Žgank na violini, pevki Ajda Laznik in Breda Polak ter recitatorka in povezovalka Nina Markovič-Korent.